si clona il video da YouTube. Aiuta che. Miza številka ena, Kaja Drljača, Tiber Turnšek Kovač. Miza ena, Drljača, Turnšek Kovač. Sodnik na mizo številka ena, Smiljan Mekica. Še enkrat to besedo za vse nastopajoče. Po predtekmovalni skupini še vsi nadaljujejo s tekmovanjem. Enkrat v finalnem delu, enkrat v podaljšanem delu. Miza številka 7, tretji krog v skupini C, absolutno. Danis Svržnjak, Lovro Šinkovec. Miza številka 7, Svržnjak Šinkovec. Thank you.
Miza številka 5, Robert Pšenič, Benjamin Jekovec. Miza 5, Pšenič, Jekovec. Miza številka 9, Nec Titan, Nina Mačić. Miza 9, Titan Mačić. Skupina B, absolutno tretji krok. Miza številka 10, Janez Kuder, Cyril Kozej. Miza 10, Kuder, Kozej. Miza številka 6, Još Ješnikar, Gašper Čebela, Srebočan. Miza 6, Ješnikar, Srebočan, Čebela. Miza številka 2, Karel Lebič, Igor Balaže. Miza 2, Lebič, Balaže. Thank you.
Ajde, ajde. Ajde, Mateoš, drži pobudu. Pogodba, ne? Se mi je zdel. Maš isto DHS. Ja, ja, so že sklinili nazaj. Evo pogodba. Zdaj so glih kar poslali z Kitajske. Stat moraš na tleh, Mateoš. Ampak prej si naprodumo, da nalgo bomo videli, tam bi virus, ja sem bi virus za tega, sem bi še nekaj pizda, kar je za tega. In priznam, da sem želel, zato sem povedal, da nekaj bo prej mlečno te šlo, a bom ali ne bom iz skupine, a veš, pa ti zgrutaš pizda, če se zgubim, pa pa si z Matijo, ko sem mogel. Psiha, ja, možeš odigrati, pa kaj bo. Ja, ampak, ne zjebe.